Naša prestolnica postaja po svetu vse bolj prepoznavna in zanimiva tujcem. Njihovo število narašča iz leta v leto in tukaj se naselijo začasno ali stalno, živijo s svojimi družinami, obiskujejo šole, predstavništva, različna podjetja. Za knjižnico to predstavljala je bila lepa priložnost, da prevzame inicijativo in jim pomaga pri čim boljši in čim lažji integraciji in tudi začne približevati vse te različne ljudi iz dežel sveta svojim mladim uporabnikom, torej otrokom in mladini. Za odrasle v tej smeri naredila že odlični projekt, ki ga vodi naš kolega Marko Lakovič, Svet med nami. Posredno pa knjižnica tudi oblikuje že različne zbirke, uspešno je navezala tudi stike z ambasadami in tujimi predstavništvi. Tako bom v svojem prispevku predstavila projekt Multikul Praktik, ki ga vodi knjižnica Prežih Ovoranc, zdaj že nekaj let. S kolegico Majo Šefman sva v bistvu snovalki in organizirava tako prireditve. Projekt je namenjen mladim, ki jih knjižnica želi pritegniti, nekako informirati in na zabaven način izobraževati in vzpodbuditi k obisku. Zato se bom tudi malce več zadržala pri skupini uporabnikov, torej mladim. Lahko pa vsak naš uporabnik v obisku Multikul Praktika najde kaj zanimivega zase. Veseli smo tudi medgeneracijskega sodelovanja, pravzaprav to tudi spodbujamo. Na koncu pa bom pokazala, kako projekt, ki je zasnovan kot mini festivalček, dejansko izvajamo. Cilj Multikul Praktika je spoznavanje tujih dežel in kultur v svetu, spoštovanje teh, spoštovanje kulturne različnosti, spodbujanje solidarnosti in sobivanja z drugimi in drugačnimi ljudmi. Ne na vse zadnje pa je cilj tudi promocija Slovenije, naše kulture, tudi subkultur, Ljubljane in nas samih tujim državljanom ter dobra promocija mestne knjižnice, ki ponuja kulturne, socialne, vseživljenjske priložnosti in nagovarja k obisku in uporabi. Državljani sodobnih družb, seveda z izjemo velikega števila državljanov v najrevnejših državah sveta, so na splošno socializirani v družini in šoli in s pospeševanjem komunikacije se tudi v politično in gospodarsko zaprtih družbah kljub poskusom cenzure oblikuje refleksivna raven, ki vključuje potem pojmovanje državljanstva in z njim povezanega dostojanstva ljudi. Pluralne družbe, kot vemo, se soočajo z številnimi pojavnimi oblikami rasizma, ksenofobije in ostalih oblik diskriminacije ter nestrpnosti, ki so v veliki večini primerov povezani s priseljenci in manjšinami ter tistimi, ki tako ali drugače ne sodijo v večinsko populacijo oziroma le ti niso skladni s predstavami večinske populacije. Halo, me slište? Ja, vse v redu. Ja, sem se že ustrašila, ker nisem nobenega odziva v redu. Hvala, oprostite na intermecu. Torej, kot smo rekli, sodobne multikulturne družbe so soočene s problemi in v bistvu so to, v zgodovini mislim, da niso imeli nobene primerjave, a ne, z njimi. Sodobne družbe torej morajo nekako poiskati načine za uskladitev legitimnih zahtev po enotnosti in različnosti, za doseganje politične enotnosti, brez kulturne uniformnosti in za doseganje inkluzivnosti brez nasilne asimilacije. Med državljani morajo kultivirati en občutek pripadnosti in obenem spoštovati tudi njihove legitimne razlike ter razvijati pluralnost kulturnih identitet in to brez slabljenja sprejete in pomembne identitete skupnega državljanstva. Posledično problemom in izzivom, s katerimi se soočajo sodobne pluralne družbe, sledijo tudi različni odzivi skupin in posameznikov, kot vemo, razni teroristični napadi, ki opozarjajo tudi na moralni kolaps sodobne pluralne družbe, na vse manjšo medsebojno povezanost in solidarnost, ne podarim pa tudi odsotnost domoljublja oziroma pripadnost domovini. V družbenih pogojih relativne ekonomske gotovosti, kot vemo, lahko pride do postopnih sprememb prioritet, pomembne postajajo postmaterialistične vrednote,
kjer poudarek ni več na visokem vrednotenju materialnih dobrin, ampak se razvije visoko vrednotenje potrebe po pripadanju izraženju in participativni vlogi posameznika v družbi, izboljšanju kvalitete bivanja, ohranjanju naravnega okolja in tolerantnosti do drugačnosti. Strokovnjaki in oblikovalci politik javnega šola menijo, da sta vzgoja in izobraževanje z širšega področja državljanske vzgoje izjemnega pomena za oblikovanje in razvoj demokratične politične kulture in za zagotavljanje strpnosti, pravičnosti, enotnosti politične skupnosti. Tako se znotraj šolskega kurikuluma učenci učijo o vlogi in pomenu nacionalne identitete, o življenju v skupnosti, ter o osnovnih načelih demokratične politične ureditve, človekovih pravicah, strpnosti. Naj se zdaj še za hip ustavim pri mladih, ker so mladi in mladi odrasli postajajo vse bolj prepoznavna skupina uporabnikov v knjižnici. Kot je poudarila tudi že naša kolegica gospa Simona Resman, se moramo zavedati, da so tudi mladostniki bodoči mnenjski voditelji in nosilci odločanja v slovenski družbi. Torej so ljudje, ki bodo odločali tudi v naših knjižnicah. Knjižničarji jim skušamo čim bolj približati knjižnico in na njej tudi zadržati, ter jim prevzgojiti bralno kulturo, pa tudi pomagati dostop do informacij. Mladi so danes res zasedeni s svojimi šolskimi obveznostmi in je velika bojazen, ne se poraja, če enkrat začnejo ob tej starosti, torej v mladosti, prenehati z uporabo knjižnice, se verjetno ne bodo k nam niti vrnili v starejši dobi. Resmanova je tudi upozorila na raziskavo British Library-ja, ki je zelo nazorno pokazala odnos mladostnikov do informacij in vsebin na spletu, ter nivo njihovih znanja. Mladim danes informacijsko-komunikacijska tehnologija jim je bolj domača kot prejšnjim generacijam, ampak se njihova informacijska pismenost kljub razširjenem dostopu do tehnologije ni bistveno izboljšala. Ni pomembno, kako so stvari objavljene, ampak kako so dostopne, ne vrednotijo informacij in ne ocenjujejo njihovo relevantnost. Poleg tega pa slabo razumejo tudi svoje potrebe po informacijah in svoje iskalne zahteve oblikujejo v naravnem jeziku, ne uporabljajo določenih učinkovitih ključnih besed. Tudi ko se soočijo z velikim številom zadetkov, sploh ne vejo oceniti relevantnost zadetkov, niti sanje se jim ne, da so zadetke oblikovali različni ponudniki, med drugim tudi knjižničarji. Evropske raziskave, ki so jih nedavno izvedli tudi v Sloveniji, torej gospa Andreja Kirbiš in Monika Lamot, o kulturni participaciji mladih ponujajo pogled v kulturno participacijo in udejstvovanje mladih ter njuno vlogo v sodobni informacijski digitalizirani družbi. Na podlagi teh rezultatov je oziroma bo možno potem oblikovati tudi kulturne politike s ciljem spodbujanja in vključevanja mladih v kulturne aktivnosti in omogočanja čim bolj enakega dostopa do kulture v Sloveniji in Evropi. Omenjene raziskave so tudi pokazale, da se mladostniki kulturnih aktivnosti udeležujejo v okviru obšolskih aktivnosti, in tudi, da lahko obisk kulturnih ustanov asocirajo, torej povezujejo predvsem z izobraževanjem. Za spodbujanje kulturne participacije pa je pomembno, da mladi kulturne aktivnosti percipirajo kot prostočasne aktivnosti. Kot vemo, raziskave so nekako implicirale, da so mladi, ki so kulturno bolj vključeni, izkazujejo tudi višjo socialno tolerantnost. Na družbeni ravni je pomembno, da se populacijo in mlade o kulturi in kulturnem vključevanju v večji meri tudi izobražuje, naprimer, da se jih vključi v čim več kulturnih tem in vsebin, saj to ima zelo pozitivne učinke na medsebojne interakcije.
kot so pokazale tudi raziskave, se vidi korelacija med kulturno participacijo in kulturnim udejstvovanjem starejših oziroma staršev in potem njihovih otrok. Torej, spodbujati je potrebno tudi knjižničarjem branje knjig in izpostaviti, da je branje knjig prostočasna aktivnost, ki se lahko upravlja doma, hkrati pa ponuja tudi stik s kulturnimi vsebinami. In te kasneje rezultirajo v pogostnejših obiskih kulturnih ustanov. Kulturna participacija pa je povezana z bolj prodružbenim vedenjem in večjimi državljanskimi kompetencami oziroma politično participacijo mladih. Tako da ima tudi vključenost v kulturo pozitivne učinke tudi na zdrav življenjski slog. Različne obšolske in izvenšolske dejavnosti, torej kot vidimo, lahko tudi multikul praktik, mladim ponudijo številne priložnosti za spoznavanje sodobne demokratične družbe in razumevanje tujih kultur in drugačnih ljudi. Dodatna vrednost obiska knjižnice se kaže v svojem bibliopedagoškem delu z mladostniki, podpira pa tudi delovanje vzgojnih, izobraževalnih in socialnih ter seveda kulturnih ustanov. Posebne dejavnosti in storitve vzgajajo mladostniki k uporabi knjižnice v celoti. Tukaj bi izpostavila, da so določeno gradivo in viri informacij dostopni samo v knjižnici. Ne? In to je pravzaprav dodana vrednost knjižnice, kajti na trgu ponudnikov razvedrilnih in izobraževalnih storitev za mlade je res ogromno število. Tako da ima knjižnica veliko konkurenco, kako si pridobiti in privabiti mlade uporabnike. Torej, kakšni so vsi dogodki v Multikul praktiku? Multikul praktik, pardon, v svojem programu predstavi mladem občinstvu kulture različnih dežel z jezikovnim tečajem, predstavitvijo narodnih pesmi ali pravljic, ki so za deželo značilne, predstavitvijo igrače, običaja, praznovanja, jedi, umetnosti in znanosti, torej s svojim programom nekako pokriva to širše področje kulture oziroma kulturo v širšem pomenu. Ne? Kot vidimo na slajdu, so dogodki v sklopu Multikul praktika res različni, od gledaliških predstav, literarnih dogodkov, delavnic, strokovnih predavanj, razstav in poteka tudi medgeneracijsko druženje. Pri izvedbi izobraževanja in aktivnosti se osredotočimo na sodelovanje z izobraževalnimi vladnimi in nevladnimi inštitucijami in združenji, kot so Društvo Sila, ambasade, fakultete, mednarodne šole in mednarodna gimnazija. V Ljubljani je kar nekaj teh mednarodnih šol in ena mednarodna gimnazija. Poleg mednarodnih šol pa je v slovenskih šolah kar nekaj učencev, državljanov drugih držav. In sodelovanje s temi inštitucijami se vzpostavlja tudi neka nova oblika promocije knjižnice in njenih storitev, njene prepoznavnosti v mestu in tudi v bistvu s tem privabljamo svoje bodoče uporabnike. Za delovanje aktivnosti za izvedbo programa vedno iščemo tudi možnosti dodatnega financiranja v pravnih okvirih javnega zavoda, seveda. Dodatna vrednost obiska Multikul praktika pa je nekako tudi širok v naboru vsebin, torej ne samo področje literature, ki ga sicer vedno izpostavljamo, ampak izposoja gradiva, ki je pripravljeno za dogodke na različne teme. Multikul praktik se ne osredotoča samo na predavanje tujcev, ampak za izvedbo nekaterih dogodkov povabi k sodelovanju tudi različne zunanje preverjene kvalitetne ponudnike, ki izvajajo dejavnosti za otroke in mladino, kakor sem jih tudi prej že omenila. Ne? Tudi zaradi obogatitve same ponudbe in tveganja, da se za določeno deželo ne najde zadosti zainteresiranih sodelujočih iz zgoraj navedenih inštitucij. Poleg tega se pa poskuša za izvedbo vključiti vedno zainteresirane prostovoljce. Na slikci takole vidimo eno tako luškano sodelovanje
na medgeneracijskem druženju, ki smo ga organizirali in v letu, ko smo predstavljali Francijo. Malčki igrajo igro, ki nam jo je podaril Francoski inštitut Charles Nodet v Ljubljani. Gospa, ki sedi zraven, je direktorica francoske osnovne šole in otroke tudi uči francoščino oziroma se z njimi kar uživo pogovarja. Torej, otroci so kot gobice in so bili tlele kar tako rekoč porinjeni v vodo in so tudi z njo mogoče malce morali konverzirati francosko. Pri izvedbi kateregakoli dogodka se pripravi tudi razpoložljivo gradivo, torej ne knjižno in knjižno, ki je na voljo v knjižnici, k sodelovanju z zunanjimi izvajalci se izberejo in dorečejo teme in na to se promovirajo dogodki na spletni strani z gibanki mestne knjižnice na takih in družbenih omrežjih in na to sledi izvedba. Kakor sem že tudi povedala, z našo kolegico Katarino Duščak smo nekako oblikovali celostno podobo za predstavitev Hrvaške, torej sama je izdelala, narisala eno tako lep plakat, ki je bil tudi na sami razstavi, to boste videli tudi kasneje, mogoče samo našo dvorano. Torej, delavnice potekajo v knjižnici Prežihov-Voranc, natančneje v razstavni dvorani, kjer je na sporago vsa oprema za profesionalno izvedbo in torej tudi projektor, možnost priključitve prenosnega računalnika, povezava z internetom, kar je dosti pomembno za mlade, a ne, da so vsi mediji prisotni, mize, stoli, delavnice, razstavni panoji in za razstave. Mladostnikom poskušamo ponuditi kvalitetne in zanimive vsebine in jih poskušamo predstaviti in poskušamo visoko kulturo kot eno univerzalno aktivnost, kakor tudi seveda popularno kulturo. Poskušamo jim pokazati, da kultura ljudem lahko ogromno ponuja, med drugim tudi sproščanje in znanje. Tako vedno vključujemo tematike, ki so mladim blizu in v katerih se prepoznajo, identificirajo oziroma v kateri se lahko poistovetijo na zabaven in sproščen način. Predvidoma naj bi se na teh dogodkih tudi vedno nekako aktivno participiralo. To absolutno spodbujamo. Pri projektu je knjižnica prestopila svoje fizične meje, natančneje projekt se izvaja tudi na drugih lokacijah fizično, in poskuša iti tja, kjer so potencialni mladi uporabniki, kjer se družijo, torej tudi virtualno. Za zaključek si zdaj poglejmo točno oziroma kako konkretno knjižnica projekt izvaja. Moja desna roka, torej gospa Maja Šefman, soustvarja projekt z mano in je avtorica teh filmčkov, ki si jih bomo ogledali. Tako da zdaj prosim, ker filmček, če lahko mi pomagate. Halo. Čemo. Takoj bom spustil, samo malo. Hvala lepa. Ok. Hvala lepa. Pred samim projektom
poskušava z Majo nekako naprej občinstvo najaviti dogodke in zato, kot rečeno, oglašujeva s tizerčki oziroma kratkimi uvodnimi filmčki. V našem primeru, ko smo predstavljali Hrvaško, smo na podlage Veroniki in Fridriku v koprodukciji za gradovi Hrvatskog Zagorja skupaj predstavili razstavo o Veroniki Deseniški. Kot vemo, je bila Veronika rojena v Deseniču in je bila inspiracija mnogim hrvaškim in slovenskim umetnikom. Tako kot je tudi gospod Škiljan rekel, smo imeli neko skupno zgodovino, kulturno zgodovino in v samem predstavitvi Hrvaške smo se omejili torej ne na tako znane kraje, kot so Primorje, ampak tudi notranjost Hrvaške in želeli smo tudi, da stranke oziroma naši mladi uporabniki obiščejo sam grad, zato smo se odločili, da ga tudi sami posnamemo. Prosila bi vas zdaj za sekundico, da jaz vidim, kako se tole še tehnično naprej znajdem. Moment, prosim. Kot sem vam že prej govorila, napovednik za samo razstavo. Še enkrat še rejte skrim. Aha, pardon. Sekundo. Mogoče ste zopet pozabili za tisti označiti za zvok. Aha, se nekaj sliši. Se pravi čo. Ne slišite, oziroma se sliši? Mi vas slišimo, zvok je pa ali z zamikom, ali se pa ne. Evo, tako smo predstavili na nek način uvodnik v razstavo in vabil mlado publiko oziroma vse in nekako hoteli izpostaviti, ne, tudi, kakor sem vam že omenila, obisk samega gradu in same naše knjižnice. Lahko si tudi pogledamo na hitro, kaj se je vse zgodilo v naslednjih dneh oziroma kaj ponujemo na našem festivalčku, ki se odvija nekaj dni, kakor sem vam povedala. Moment, prosim, zdaj me tehnikalije v bistvu odvračajo pozornost od same predstavitve. Kot spominček oziroma tudi tako smo ga posneli, da se vidi naš cel program. Torej mladim, ki jih je kar nekaj poslušal hip-hop, smo predvajali film o nastanku hip-hopa v Sloveniji. Z reperjem so potem lahko sami mladi zarepali prirejeno legendo o Veroniki Deseniški Stanka Vraza. Vedno organiziramo tudi medgeneracijsko dopoldne in pripravimo aktivnosti in kot bo razvidno tudi izvajamo bibliopedagoško dejavnost spoznavanja knjižnice.
konkretno je Maja prek iskanja, knjig organizirala iskanje zaklada. Kustosinja in pedagoginja gospa Kristina Pavlovič pa je tudi vodila kreativne delavnice na gradu Veliki Tabor. Vedno nas tudi obiščejo malčki iz vrtca in tokrat so poslušali legendo o Veroniki in Fridriku in Vili Meluzini, spodobe katere je okrašena peč na Velikem Taboru. To se vidi tlale, kako punčka dela. Ne? Kustosinja je prinesla prav odlitek te kako se reče, plak in je, so malčki potem so ustvarjali z glino. Tale se vidi potem tudi med generacijsko druženje, ki pripravimo različne dejavnosti, v katerih spoznavajo lahko jezik, kakor sem že omenila, neke značilnosti iz arhitekture, umetnosti, znanosti, skratka interaktivne igre in vedno se participira, vedno se nekaj riše, najde se veliko zanimivega, torej za vse, kot sem omenila, tudi bogate nagrade. Evo ga je malci iz vrtca, kateri so se naučili tudi nekaj hrvaških besed, ko smo zapeli pesmico Kad si sretan. Glede na čas korone, kater se je potem zgodil, a ne, je naša predstavitev Brazilije, ki smo jo predvidevali oziroma želeli prikazati lansko leto, bila nekako zaradi korone, kot sem že omenila, okrnjena, ampak smo vseeno še bolj prestopili meje knjižnice in fizično in virtualno. V program smo res vključili zelo velik nabor vsebin, kot jezikovni tečaj, jezikovne šole, jezikovno mesto, tle so vsi naši podporniki bili nekako, da si malo lažje tudi predstavljate. Torej samo jezikovno mesto, je, ta jezikovna šola deluje v okolici knjižnice, tako probamo torej iti v, fizično iz knjižnice in vključevati tudi inštitucije, ki so, ki se nahajajo v našem prostoru, torej ali na Viču v Ljubljani ali pa v celotnem tudi v Ljubljani ali pa tudi kje drugje, kot smo videli v primeru Hrvaške. Tudi navezali smo stike z ljubljanskim živalskim vrtom, kjer so lahko videli malčki oziroma zainteresirani tudi živali iz Brazilije in amazonskega gozda, kapibara, torej, ki živi tudi v živalskem vrtu, je bila nekak vrste maskota festivala. Organizirali smo tudi prezentacijo plesno-borilne veščine capoeire. Teh vsebin na žalost nimamo tlele gor na internetu, kakor tudi strokovnega predavanja o živalih, ki ga je vodila pedagoginja iz živalskega vrta. Torej z Majo Šeman smo naredili tudi razstavo iz Pragozd, pragozda, iz amazonskega pragozda in predvidevali smo tudi obisk nogometne zvezde Brazilije in veliko ostalih stvari. Menim pa, da smo kljub ostalim izzivom smo se prilagodili epidemiološki situaciji in velik del aktivnosti preselili torej na splet, kakor lahko vidite. Žal določene dogodke nismo mogli realizirati v živo, vendar se je kljub vsemu projekt izvedel kot celota. Uspeli smo se prilagoditi situaciji in videli, da v bistvu izvedba aktivnosti ter oglaševanje v virtualni prostor je enako pomemben kot fizičen.
Mislim, da če si lahko pogledamo, mogoče še čisto za konec, potopis, katerega je predstavil sam Brazilec, ki živi v Ljubljani, je nekako zauzel tudi to, je nekako vzpostavil nek tak stik, neko interakcijo z nami, ne? Torej, da spoznamo na nek način, da spoznamo res tujce oziroma torej, določene predstavnike v tej primeru Brazilce, ne? V živo ni bilo to mogoče, ampak vseeno poglejmo čisto za minutko. Kakor ste tudi sami rekli, oziroma je povedala že gospa Cigler, vsi te tujci so zelo zadovoljni in da sploh imajo možnost predstavitve, tako so bili tudi zelo zadovoljni na ambasadi, ko smo jim ponudili oziroma smo jih povabili. In gospod veleposlanik Renato Mosca je tudi sam organiziral snemanje, da se nam na nek način odolži in da prezentira svojo deželo, tako da se je nastal tudi naslednji tale filmček, kjer je nagovarjal našo publiko in napovedoval vse dogodke, kateri so se oziroma smej bi se odvijali v tistem tednu. To smo delili potem tudi na družbenih medijih, ker sama predstavitev oziroma dogodki se niso mogli odvijati v živo, ker sem vam že omenila. Predstavil je tudi samo Brazilijo, ker smo začeli s festivalom na sam dan samostojnosti Brazilije in je povedal tudi nekaj še o tem, da ne bom zdaj cel filmček predvajala, tudi nekaj o amazonskem pragozdu, kjer je tudi potem odprl omenjeno razstavo amazonskega gozda, ki so ga pripravili z gospo Majo Šefman. Kakor se je zdaj veleposlanik zahvalil, se bom jaz tudi vam zahvalila za pozornost. Upam, da nisem bila nejasna v svojem zadnjem delu prezentacije, medtem sem se zmedla, ampak vseeno hvala lepa.